Kaj lahko ustvari ženska z baterijskim vijačnikom in pa nastavkom za mešanje cementa? Take knjižne stoperje ali pa cementne vaze. Ej, postopek izdelave je res preprost. Vse, kar bomo tokrat rabili, je baterijski vijačnik, nastavk za mešanje mase in pa dobro voljo. Cementu sem dodala vodo in vse skupaj dobro premešala z mešalno žlico na baterijskem vijačniku. Ko je bil cement pripravljen, sem v naslednjem koraku uporabila dve plastični posodi, ki bosta dali obliko podstavki, in pa dva steklena odslužena kozarca za vlaganje. Cement sem zlila v plastično posodo, dodala steklen kozarc in vse skupaj pastila, da se posuši čez noč. Kakor lahko vidite, sem naslednji dan sem mogla kar malo bolj potruditi, da sem ustvarjen postavek vzela ven iz kalupa, teha te domača, ampak mi je ratalo. Podstavk sem pole še malo ročno obrusila, da sem ustvarila mehkejše robove in tu je tu. Vi se lahko poigraste še z barvami in kakšnimi vzorčki, zame pa itak že veste, da mi je bela najlepša.